Finska in Švedska sta zabeležili najhladnejše januarske temperature, termometri so se namreč spustili do minus 40 stopinj Celzija. V Helsinkih so se temperature spustile do minus 15 stopinj Celzija, s koncem tedna pa tamkajšnji meteorologi napovedujejo še nižje temperature. Kljub hudemu mrazu in sneženju se tamkajšnji prebivalci ne pritožujejo. Trenutno se vse vrti okoli oblačil in kaj nadeti. In ja, to mi je zelo všeč. Mislim, da je to stvar miselnosti. Ja, samo veliko oblačil potrebuješ in pozitiven odnos. Bo pač mrzlo, kljub vsemu je vse tako čudovito. Ja, mislim, da je zimski čas čudovit, zima je čudovita. Samo sprejeti jo moraš. Zaradi mraza in snega je bil po vsej regiji moten promet, tudi na Norveškem, kjer je bila zaprta glavna avtocesta na jugu, prenehale so obratovati tudi trajektne linije. Na arktičnem severu je mraz povzročal velike preglavice v železniškem prometu. To se zgodi vsakih nekaj let. Prav tako je tudi zelo pomembno, da se oblečeš dovolj toplo. To je nadležno, ko vstopaš v prostor. Ko odhajaš, pa spet potrebuješ kar nekaj časa, da prideš ven, zaradi oblačil. Ampak vse je v redu. Na Finskem so zabeležili nizke temperature, ki so se gibale med minus 20 in minus 30 stopinjami Celzija. Po napovedih tamkajšnjega inštituta bi se živo srebro v srednjem in severnem delu države v naslednjih dneh lahko spustilo tudi do minus 40 stopinj Celzija. Mislim, da je vse odvisno od tega, ali ste primerno oblečeni. Najprej si pokrijete glavo, nato pa imejte šal, s katerim si lahko po potrebi pokrijete obraz. V sosednji Švedski so zabeležili najhladnejšo januarsko noč v zadnjih 25 letih, saj so na skrajnem severu namerili minus 43,6 stopinj Celzija.